Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno gospod Janko Veber, poslanec državnega zbora, in Lucija Šikovec Ušaj. Najprej pojasnilo glede napisa Janko Veber. Janko Veber piše vedno na ekranu zato, ker je današnja tema Janko Veber. Ampak spodaj v tako imenovanem kravlu pa vidite tudi preostali naslov. Janko, tole sem hotel vprašati. Zdaj, poleg tebe so to izjavo, ki ste jo sprejeli na tej razpravi v državnem svetu, podpisali tudi nekateri zelo zanimivi posamezniki. Imamo pripravljene dve fotografije. Zdaj, med njimi so, če lahko jih nekaj naštejem, Gorazd Marinček, Rastko Plohl, Zmago Jelinčič Plemeniti, Ladislav Troha in celo Andrej Šiško. Zdaj, meni se zdi to precej pisana, pa naj mi našteti ne zamerijo, neobičajna druščina za podpredsednika vladne SD. Ne? Kaj praviš ti na to, Lucija, na ta seznam podpisnikov? Torej, ne samo seznam podpisnikov, tudi tiste, ki smo jih videli, mene je malo groza. Ne? Zdaj ne vem, ali eni se želijo samo eksponirati, pa da to javnost, da se v njih piše, pa je to del reklame. Če je to reklama, ne vem. Ne razumem, resnično ne razumem, kaj je bil namen in kakšen je cilj. Zdi se mi res, kot da gledam nek film, črno-bel film, ki se mi ponovno odvija na televiziji. In to mi ni všeč. Ta povratek nazaj, tudi samo na neki verbalni ravni, spet laganje ljudem, se mi zdi težko. Namreč gospod Veber je pozabil tudi nekaj. Prvič, da plebiscitu se mi nismo odločali o tem družbena lastnina, ne, ampak samo o osamosvojitvi. Prej smo imeli pa že parlamentarne volitve, ko smo se že odločili, da bomo imeli parlamentarno demokracijo, ki pomeni in predpostavlja tudi, da ni družbene lastnine in da je več strankarski sistem. Tako da odločajo stranke. No, vse to, ampak da se ne bi že vračali, Lucijo, prosti na to debato. Potem so bili pa neki tako imenovani certifikati, ne, ki jih je dobil vsak državljan in s katerimi naj bi se vrednost družbenega premoženja razdelila med državljane. Da so si potem tajkuni to prilastili, in to je pravzaprav druščina okrog gospoda Vebra, ki mu jaz edinemu... Ne, gospod Veber, vaša stranka, ali pa vaša prednica, ali kakorkoli rečemo, je v glavnem del tega premoženja sprivatizirala. Pokupili so poceno delavcev te certifikate, bili so celo nagrajeni, najboljši menedžer in tako naprej. Se jaz ne rečem, da ste vi to naredil. A ne? Pol verjetno ne bi več sedel v državnem zboru, ampak bi rajš bil na nekih Maldivih. Ne vem. Ampak vsekakor pa so to ljudje, ki so se gibali v levi sferi politični, ne pa v desni. Ne? Mogoče kakšen iz desne tudi, ne rečem, da ne. Ampak v glavnem so to vaši ljudje. Torej jaz, Pavček, Zidar, to so ljudje, ki so iz foruma 21. To je forum, ki ga ima vaš bivši predsednik. Ne? Tako da tukaj se ne moramo reči, da skrivati te resnice pred ljudmi. Torej, oni so pokradli ljudem denar. Ne? In, a mislite, njim vzeti, a spet ljudem? Ta del me zanima. No? Ja, evo, Janko, hvala za to vprašanje. Izvoli, ja. Komu torej, bote zdaj imali? Nam, ker nič nimamo, ali tistim, ki imajo? Povej. Že prej sem povedal, 75 milijard je v davčnih oazah in vse, kar je bilo nezakonito odtujeno v davčne oaze, je potrebno razglediti 2 milijonom državljankam in državljanov. Za to gre. In vsi tisto... Ampak oprosti, Janko, a imaš kakšen načrt, kako bi to naredil? Ja, samo na kratko, če lahko razložim. Jaz se opravičujem, ja, jaz čist podpiram to tvojo idejo. Samo moment. Če samo med nas sam 3 razdelijo, ne? Ja, sam malo moramo se malo mamo zapleti. Evo, vidiš, je taka vroča debata, danes je kar slušalka skočila ven. Se slišimo? Evo, se slišimo nazaj, ja. Janko, lej, da ne bo nesporazuma, jaz čist podpiram to tvojo ali pa vašo idejo, mi je všeč, da bi med nas 2 milijona razdelili 75 milijard. Sam res bi te prosil, če lahko poveš, no, na kak način, verjetno ste v tem tudi razmišljali, no? Ja, sej, mislim, da samo še nekaj, bi rekel, pojasnil tudi, ne, v zvezi s certifikati in vaši so kradli in tako naprej. Lejte, kar se tiče te skupne zasebne lastnine, ne gre za leve in desne. Vsak, ki je imel priložnost, ali je bila desna vlada, ali je bila tako imenovana leva vlada, vsi so počeli enako. Kako pride do te skupne zasebne lastnine, ki je bila prej družbena? In tukaj ni nobene razlike,
med tistimi, ki se poskušajo predstavljati kot levi in med tistimi, ki se poskušajo predstavljati kot desni. Prav nobene. In kar se tiče certifikatov in vsega tega početja, pogledajte, tudi sam osebno sem dobil certifikat. In v tistih letih, pa nisem bil še ne, aktiven politik, sem to ocenil, da me na največjih goljufij, kar se lahko zgodi. Torej, moj certifikat bom nekomu pocen prodal, ta bo preprodal naprej in potem bo nekdo na koncu en odstotek ljudi neizmerno bogat. To je kraja, to je bila čista manipulacija in s to pobudo za ustavno presojo zakona o lastninskem preoblikovanju želimo prideti do pravične razdelitve te lastnine. Ta je bila nepravična. Nekdo, recimo, ki je imel certifikat, recimo, pa ga je lahko unovčil preko Krke, preko Petrola, je še nekaj dobil. Drugi nič. Od tretjih so spet celo odkupovali ne, te certifikate, češ moramo, da bomo pomagali podjetju. To je bil krivičen sistem razdeljevanja dela skupne lastnine. Poudarjam, bilo ga je 90 milijard. In tudi, kar se tiče tega, ne, češ samo vaši so izkoriščali ta postopek denacionalizacije. Sam vam lahko osebno povem iz mojega primera. Moj oče je bil trgovec. In ravno tako je imel nacionalizirano trgovino in bile so popisane vse zaloge, vse, kar je bilo takrat in tudi na podlagi tega je teko potem ta postopek vračila. Ampak dobili smo tako, kot je bilo vrednoteno v tisti fazi, predvidevam, da podobno, kot ste dobila vi, a ne? Ne. Tako da tukaj tudi ne gre za naše vaše. Ne, veste? Gospod Weber, gre za naše in vaše. Vaši so dobili takoj, naši pa še do danes, niso dobili, med temi pa ustavno sodišče zakon retroaktivno spremenilo in se več ne dobiva adekvatna vrednost, ampak dobiva samo satisfakcija. Ja, vprašajte vaše kolege pravnike. Ne gre, da bi spraševal pravnike. Jaz vam govorim o tem, kaj obravnavamo v državnem zboru in to, kar sem prej trdil. Odkot bi vi spet vzel to kar vas je vprašal gospod? To mene zanima, Samo, da vam upozorim, razlagate posebno napačno. Nobena retroaktivnost ni bila. Še enkrat podarjam, Vrhovno sodišče je sprejelo odločitev, da pripada vsem tistim, ki jim še do danes ni vrneno. Da dobijo ne samo v naravi, ampak tudi odškodnino za ves tisti čas, ko se je začel postopek do leta, ko bo enkrat v prihodnosti to vrneno in to je danes najbolje vložen denar. Ni res. Ni res. Obresti so 1%. Pejte vprašati tiste, ki zdaj dajo, to je družba za upravljanje, a ne? Gre za 1% na obresti in poslušajte, moje stranke še do dan danes niso dobile vrnene ne premoženje, ampak niti polovico te vrednosti ne. Niti obresti ne za 5 let, od leta 98 do leta 2002 sploh ne izplačujejo se. Tega nebaš ne veste, ker je bil zakon sprejet. Dajte se malo pozanimati. Ne gre, da bi se pozanimal. Jaz vem, pa bi bilo lepo iz uradnih gradiv, ki jih dobivamo v državni zbor, mi jih obravnavamo. Pa vam pa lažejo, kaj ne rečem? A boste rekli, da sodišča lažejo, ko odločijo v skladu z 72. členom zakona o denacionalizaciji, da jim pripada odškodnina? Imate pravilnik, imate temu pravilnik, potem v pravilniku pa piše, kako se vrednoti ta. Oprostite, ko sodišče odloči, ne velja nobeno. Samo malo bi jo prosil. No, očitno pač nihče od vaju ni zadovoljen s tem, na kak način zadeva poteka. Se pa ne strinjata v tem, pač, kdo je tukaj prikrajšan, pa kdo ni. Ampak vendarle, če bi lahko šli naprej, ker Lucija, se upravičujem, ne bomo prišli zadevi danes med dodajo. Samo še dna, to je zelo pomembno v tej fazi pogovor, ker to je pa res zelo pomembno. Ne? Ja. Tudi gospa Lucija je izjemno izpostavila. No? Bilo jim je oduzeto premoženje, tovarne, stanovanja, Tudi življenje. Spremenjeno življenje drastično. Ne? In to je težko povrniti. To je težko povrniti. To je praktično nemogoče. Ne? Ampak zato smo se osamosvojili in zato zdaj gradimo svojo državo naprej. In poglejte, če ne naredimo zdravega temelja, nam se je zopet zgodila nacionalizacija. O tem govorim. To je bilo naše skupno zasebno premoženje, skupna zasebna lastnina, ki je postala čez noč državna. Nacionalizacija se nam je zgodila, a veste, na to opozarjam. Mi smo ponovno nacionalizirani. Ampak vendar, Janko, če dovoliš, to si povedal in zdaj, kako bomo mi zdaj prišli do nas 2 milijona, a veš, jaz sem te zdaj, meni je všeč to, kar si rekel, jaz sem te prejel za besedo. Kako bomo zdaj prišli do svojega dela teh 75 milijard, izvoli? Bom povedal. 75 milijard je v davčnih oazah. Najmanj, kar je potrebno začeti postopke, da pridemo do teh 75 milijard. Jaz bi nagradil vsakega posameznika, tudi z 10, 20, 30, 50 tisoč evri, če pripelje
en milijon in adekvatno več, če pripelje milijardo. Torej, Kdo bo to naredil? Dal milijardo za 50 tisoč evrov? Z veseljem se bodo ljudje angažirali, ker živijo v vse hujši revščini. In to je denar, ampak pripelje na kak način, Janko? Ja, mislim, te zdaj razumel. Absolutno, tudi ta kdo bi sistem zdaj to bo izdelan. Tist, ki je odpelil denar v davčno oazo, ali kdo bi to pripelil nazaj? Prvo, kar je, je potrebno pregledati vse posle preko finančne uprave. Finančna uprava v Sloveniji bi morala natančno sporočiti, kako so ti posli potekali. Vsi to niso globi pismonoše nosili denar v davčne oaze. Ne? Vse transakcije, prvič je potrebno pogledati vse transakcije. To je vse zabeleženo in finančna uprava te podatke ima. Mhm. In tudi ukinitev SDK-ja, službe družbenega knjigovodstva, je bila temu namenjena, da se zakrije ta sled. Ponovno je potrebno vzpostaviti naprej, nazaj, službo družbenega knjigovodstva, ki se bo imenovala drugače, skupnega, bom rekel, računovodstva ali kaj podobnega. In ta služba bo tista, ki bo zbirala vse te podatke in preprečevala, da bi se kaj takega dogajalo in seveda tudi analizirala vse tisto, kar se je dogajalo pred tem in ni bilo sporočeno. Ne državnemu zboru, ne vladi ali pa tistim, ki so bili recimo odločevalci, da je do tega prihajalo. Te podatke imamo, jih je pa potrebno seveda obuditi, pripeljati nazaj. Tisto, kar je bilo pa pokradeno ali pa bi rekel na kakšne take mehanizme pripeljano, ki jih res težko je zaslediti, pa raje razpišemo nagrado za to, da pripeljajo nazaj. Drugič, možno je sprejeti tudi zakon, da ves ta denar, ki so ga spravili ven, imajo čas. 3-4 mesece, do takrat lahko vrnejo brez kakršnih koli sankcij. Gospod Weber. Potem, po tistem času, ne, pa seveda bodo tudi sankcionirani. Vse, kar je bilo nezakonito, pa apsolutno se nimamo sploh kaj pogovarjati o gospod tem. Gospod Weber, mi imamo kredite v Ljubljanski banki, ki so jo dobesedno sesuli. Imamo imena teh ljudi, ki so dobivali kredite. Dajte mi enega, enega mi povejte, ki je en milijon pripeljal nazaj, pa je zato dobil 10 tisoč evrov. Ja si zato gospa pa počnem to, zato pa je bila organizirana ta razprava. Pa so tukaj ti ljudje, niso v davčnih oazah, niso pod palmo, ampak so tukaj in so v forumu 21. No, čaki, ne samo v forumu 21. Tukaj so v vseh strukturah, ki jih boste najdla. To sploh ni razlike. Jaz nobenega ne najdem. To, da v Sloveniji govorimo o levih in desnih, ne, sploh ni res, ne. Ampak samo en interes je vse čas bil, kako prije do 90 milijard. Pet minut še imamo, le, Janko. Evo, gre hiter. Recimo zdaj za potrebe debate, pa ne bo zdaj spadlo, da ti nič ne verjamemo. Le. Recimo, kaj bi mi verjeli? Ljudje živijo v revščini, v prosti, denarjo, davčnih oazah, gre za dejstva. Recimo, da verjamemo, da se ga da dobiti nazaj. A se te prej zdi pri aktualni oblasti, ti si hud kritik te oblasti, čeprav si tudi del nje, ampak pustimo, bo še kdaj prišel vdaje, bomo se o tem drugič pogovarjali. Lej, zelo bo to obravnaval, čeprav vem, zakon o podrejenih obveznicah, ne, sledi splošna obravnava. Jaz mislim, da si ti pač hud kritik tega zakona. Eni pravijo celo, da je protivstaven, čeprav je vlada dolg pripravljala ta zadnji predlog. A ti res misliš, da v teh razmerah, kakršne imamo, da je ta tvoj načrt izvedljiv? Ker po moje ne gre samo za posameznike znotraj Slovenije, ki se to naredili. Se to so tudi kakšni v tujini, to so kakšni centri moči odzad kapitala. Seveda. Zdaj, a je dost 300 tisoč sumišljenikov, da spremenimo to stvar, ali 2 milijona, ali kako, to me zanima. A vidva res verjameta, da je to možno narediti v razmerah, v kakršnih smo? V razmerah, kakršnih smo, dokazano, sistem omogoča nadaljevanje plenjenja. No, in to je tisto, kar tudi kot poslanec koalicije opozarjam aktualnega predsednika vlade in koalicija ima vso odgovornost, večjo kot opozicija. Opozicija opozarja, koalicija ima pa odgovornost in na to, kar ponujam in opozarjam predsednika vlade, bi moral odreagirati. Ta hip še nisem začutil, da bi neposredno poskušal odreagirati. Nekje se počasi sicer umikajo. Ja. Sam sem dal tudi uvadbe, tako za večkrat razprodajo NLB, NKBM, tudi v zvezi s Telekomom in tako naprej. Ne? In zanimivo, ne? Na nekatere sploh ne dobim odgovora. Ja, sej, to veš zakaj? Zato, ker se ne bojijo po moje, ker če bi se bali, bi recimo najeli Lucijo, ker Lucija je dobra odvetnica in Lucija je te kdo iz vlade kljuca zaradi teh ovaj. Verjamem in čestitam. Lahko tudi takoj povem, ne vzamem k sebi, da to zadevo rešiva skupaj naprej, definitivno.
Ker tukaj je potrebna sprememba. Jutri bo pa naslov v delu Velika koalicija SD, SDS. Ne, ne, tukaj ne gre za, še enkrat poudarjam, tukaj ne gre za politične, to pa poudarjam, politične stranke kot take so si uzurpirale oblast. Mi nimamo nikjer v ustavi zapisano, da imamo kraljevino političnih strank. Ne, nimamo. Imamo oblast ljudstva in ljudem je treba res dati točne informacije. Čudim, da imamo oblast ljudstva, ampak proti referendumu ste pa vedno. Ne, ne. Ne, ne. Janko ni, Janko ni. To pa res, pri drugem tiru ste bil za, to je res, ja. No, ampak vse to me zanima, še, gremo res proti koncu, se upravičujem, Janko, bomo te z veseljem še kdaj povabili, vidimo, da si zelo hvaležen gost, ne. Lucija se že dolg ni tokrat živela, kot danes vdaje, ne. Jaz vam tudi tako mi sledim, ampak vendarle, le, ne, brez zamere, ti vsejen si še vedno podpredsednik socialnih demokratov, ki so vladna koalicijska stranka. Kako gre zdaj to skupaj? A veš, ti marsikaj rečeš tudi upravičeno kritičnega, si zelo oster v teh svojih potezah izjavljati. Drug dan pa recimo sediš skupaj na sestanku poslanske skupine z vodjo poslanske skupine SD Matjažem Hanom ali pa recimo greš na vrh koalicije, če hodiš na Brdo, kjer so še drugi poslanci, drugih strank. Kako gre zdaj to skupaj? Ti praviš, politične stranke so si uzurpirale oblast. Kako zdaj? Zelo enostavno. Jaz, ko sem kandidiral za podpredsednika, sem povedal vsem na kongresu, da želim kandidirati za podpredsednika zato, da postanemo alternativa neoliberalni politiki. In od tega ne odstopam. In to je tisto, kar tudi bi morala, po mojem mnenju, biti prvenstvena usmeritev socialnih demokratov. In kot podpredsednik trdno stojim za tem, da moramo postati alternativa neoliberalni politiki, ki dejansko uničuje ljudi, jih spravlja v revščino in ne nazadnje tudi siromaši državo in mečuje državo. Ne? Vse posledično bo prišlo do tega, ne, da bomo vsi nezadovoljni in potem kaj bom rekli? Ne? Kaj v kakšni državi preživimo? Torej, to je zelo združljivo zaradi tega, ker vedno zagovarjam isto stališče. Se jaz tudi, ko se je sprejemal zakon o SDH-ju in slabi banki, sem zelo jasno povedal, takrat še kot vodja poslanske skupine, gre za krajo stoletja. In danes se mi samo potrjuje to, kar sem takrat opozarjal. In pri tem bom ustrajal in dejansko vidim ne samo rešitev, ne, za to, da dobimo alternativo neoliberalni politiki, ampak vidim rešitev za ljudi. Kajti, če ne bomo tega rešili, lejte, ta pravzaprav je cilj, ne, da postanemo vsi kapitalisti. Ne, kajti, ko se vrne nazaj ta družbena lastnina in to postane naša skupna, zasebna lastnina, smo vsi lastniki. Smo vsi kapitalisti in del tega dohodka, ki ga ustvarja ta skupna zasebna lastnina, je prihodek, ki ga prejema vsak državljan. In vsi bomo zelo zainteresirani, da ohranjamo to, da nam omogoča tisti temeljni osnovni dohodek. To je tisti minimum, ki si ga moramo zagotoviti. Tukaj moramo žal narediti piko. Prišli smo do konca današnje oddaje. Gostoma najlepša hvala za vajene komentarje. Po oglasih, dragi bodoči kapitalisti in kapitalistke, pa vam predstavimo prestolonaslednika. Ne zamudite.